prehajamo na prvo točko dnevnega reda in sicer z naslovom je zaradi neznanja slovenščine vključevanje tujcev v družbo spodletelo in kako je vlada pustila šole ter učitelje na cedilu. To je tema, o kateri se ne moremo pregovarjati, to je dejstvo. Tukaj je Slovenija in tukaj se govori slovenski jezik. Jaz upam, da je to vsem kristalno jasno. Če bomo slovenščino začeli opuščati in nadomeščati z drugimi jeziki, smo le še korak stran od razgradnje države. Materni jezik Slovenk in Slovencev je slovenščina, brez jezika pa ni naroda. Zadnji odmevni primer je vabilo na roditeljski sestanek v osnovni šoli Žalec, ki je bilo tudi v albanskem jeziku. Prejel sem tudi informacijo, da to ni edini primer, ko naj bi se uradni postopki v Sloveniji vodili v tujem jeziku, kar je zelo zaskrbljujoče, hkrati pa enostavno nedopustno in tudi nezakonito. Sam minister za vzgojo in izobraževanje dr. Vinko Logaj je izjavil, da s prevodom vabila na roditeljski sestanek za učence, katerih materni jezik je albanski, šola ni kršila določb zakona, kajti vabila ni mogoče šteti za del vzgojno-izobraževalnega procesa v smislu pouka in drugih dejavnosti namenjenim učencem. Spoštovani minister, ta isto šolo obiskujejo tudi drugi učenci, katerih materni jezik ni slovenščina. Pouk v Žalcu obiskujejo tudi učenci ostalih bivših republik nekdanje Jugoslavije in celo 3 Brazilci in 1 kitajski učenec. A oni si ne zaslužijo vabila v njihovem maternem jeziku. Zakaj so se oni lahko prilagodili, za nekoga pa morajo vabila biti napisana v njihovem maternem jeziku? Vse veste, kako pravijo, 100 pravnikov, 200 mnenj. Sam osebno in pa v Novi Sloveniji menimo, da je bilo kršenih več zakonov in seveda tudi Ustava Republike Slovenije. Zakon o osnovni šoli, 11. člen. Učni jezik v osnovni šoli je slovenski. Nikjer ne piše, da so lahko vabila v albanščini. Tudi ta zakon poleg Ustave je kršen. Nova Slovenija je prišla večkrat s konkretnim predlogom, da bi otroke, ki ne znajo slovenskega jezika, naučili. Vaša vlada, Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje in koalicijski poslanci teh predlogov niste nikoli podprli. Ste pa spacali razvodenelo različico naših pripravljalnic, vključili ste v to novelo zakona v osnovni šoli, ki zdaj določa, da se otroci ob vključitvi v šolo hkrati z rednim poukom v okviru dopolnilnega izobraževanja učijo tudi slovenskega jezika. Naredili ste en zmazek, ne morem drugače reči, kar me niti ne čudi, je dovolj preživetveni nivo. Zdravo, prosim in pa hvala. To ste vi zapisali v zakon o tujcih, namesto da bi ostala prejšnja določba, prejšnje vlade, da je pogoj znanje, osnovno znanje slovenskega jezika. Povejte mi, če pričakujem preveč. Tujec, ki pride živeti in pa delati k nam, se mora naučiti slovenskega jezika, brez pardona. Sam osebno bi predlagal tudi zakon, da kdor se v določenem času, recimo v roku 1 leta, ne nauči slovenskega jezika, ni upravičen do socialnih transferjev, recimo do denarne socialne pomoči. Za izpolnjevanje pogoja znanja slovenščine na preživetveni ravni se šteje tudi, če je tujec sprejet v javno veljavne izobraževalne ali študijske programe v Sloveniji, ki se izvajajo v slovenskem jeziku in omogočajo pridobitev javno veljavne izobrazbe, ali je končal šolanje na katerikoli stopnji v Sloveniji. Pogoj znanja iz slovenskega jezika na tej ravni izpolnjuje tudi tujec, ki je nepismen, se pa govorno sporazumeva o slovenščini. Kolega Reberšek, samo nekaj. Mi smo to, kar bereš zdaj, vse dobili. Ti dejansko bereš celotno obrazložitev. Ja, in imam še, ne boste verjeli, 3 liste imam še prebrani in bom to tudi do konca prebral. Samo bi rekla, 66. člen poslovnika pravi, na začetku obravnave vsake točke dnevnega reda lahko poda predlagatelj oziroma njegov predstavnik dopolnilno obrazložitev. In jaz sem te pozvala, prejde, če daš dopolnilno obrazložitev. 15 minut smo poslušali vse o tem, kaj je s to vlado narobe, in zdaj si začel brati to obrazložitev. Jaz mislim, da bi te lepo prosim, če bi malček vsaj zdaj do konca, kar imaš, da ne bereš lih vsakega stavka in vsake besede. Če upaš toliko, če si zdaj v stanju, da lahko skrčiš in malček bolj na kratko poveš. Kot dopolnilno obrazložitev, samo to prosim, nič drugega. V Svobodi mi želite imeti besedo, a ne? Mislim, jaz se ne spomnim, da bi katerikoli drug predsednik katerega koli zbora nekomu imel besedo. Ne polemiziraj z mano, ker sicer bomo kaj drugače urgirali. Bo še pa grožnje. Lejte, jaz sem se tole namenil, zato bom ta sklic tudi prebral. Prav je, da ga preberem tudi za vse naše državljane, zaradi tega, ker državljani pač tega sklica niso dobili in se mi zdi prav, da ga tudi preberem. Jaz ne vem, kaj je zdaj tukaj to spornega.
to vse je javno dostopno in 66. člen poslovnika pravi to, kar sem zdaj povedala. Prosim, spoštuj poslovnik. Ko bi se levi držali poslovnika, bi bilo to v redu. Jaz se močno strinjam s trditvijo predlagatelja, da se o slovenščini in slovenskem jeziku v slovenskih osnovnih šolah ne moremo pregovarjati. Mislim, da je pa smiselno odpirati razpravo tudi v širšem kontekstu skrbi za slovenski jezik in ohranjanje slovenskega jezika v globaliziranem svetu. In vemo, kateri jezik danes in kaj že berejo srednješolci, ko se sposojajo v knjižnicah. Literatura v angleškem jeziku. In vemo, da je bilo to vabilo pripravljeno za skupino staršev, ki se ni udeležila roditeljskega sestanka, na prvo poslano vabilo, da je bilo torej v slovenskem in albanskem jeziku in poslano zgolj tistim staršem, ki se niso prvič odzvali na roditeljski sestanek. In vabilo na roditeljski sestanek ni pouk. Otroci niso v ničemer krivi, da so priseljenci. Da so otroci priseljencev. Beležimo povečanje deleža otrok v nižje poklicno izobraževanje in ugotavljamo, da gre tukaj za velik delež tudi otrok priseljencev, ki jim vključitev v nižje poklicno izobraževanje predstavlja tudi nek možen prehod ali na trg dela ali pa vključitev potem v srednje poklicno izobraževanje in nadaljevanje po vertikali. Nobena sodobna družba ni popolnoma homogena. Bi rada poudarila, da tudi tema vključevanja tujcev v slovensko družbo je pomemben del migracijske politike. Zavedati se moramo, da je integracija proces, ki zahteva neprestano prizadevanje vseh vpletenih strani. Kot družba lahko seveda na eni strani upravičeno pričakujemo, da bodo tujci pokazali interes za spoznavanje naših navad, tudi da bodo pokazali interes za upoštevanje našega načina življenja, poznavanje našega jezika, pa vendar moramo kot družba poskrbeti in jim omogočiti tudi to, da jim pri tem pomagamo oziroma, če želite, da jim to sploh omogočimo. Šole se nadvse zavedamo, da je stik starši za otroka veliko bolj pomemben kot vse ostalo. Mlajši kot so, pomembnejši je ta stik starši. Tudi zato vedno poiščemo vse možne poti, da starše najdemo, da vzpostavimo z njimi kontakt, da tudi starši uvidijo, da jih šola potrebuje, ne njih same, ampak otrok in preko otroka tudi šola. Zato tudi včasih taki izredni ukrepi, kakršen je bil tudi v primeru Oše Žalec, pa še nekaterih drugih šol, kolikor mi je znano. To sedaj ni bilo prvič, kot vem, ampak se je to dogajalo že večkrat, že prejšnja leta, zato me čudi, da je bilo sedaj v tem, recimo temu predvolilnem času izpostavljeno. Smo na teh delovnih mestih v dobro otrok in predvsem zaradi tega na šoli res zagotavljamo neko kakovostno izobraževanje v varnem in spodbudnem učnem okolju vsem našim učencem, tako slovenske narodnosti, kot tudi vsem učencem priseljencem. Cilj je, da res vsi starši razumejo pomembne informacije in lahko enakovredno podprejo izobraževanje svojih otrok. Nam se je izkazalo v tej večletni praksi, več kot 10 let, da starši učencev priseljencev dobro sodelujejo s šolo. V zvezi s problematiziranim vabilom za albansko govoreče starše, ki je bilo prevedeno v albanski jezik, in še enkrat poudarjam, zgolj za albanske starše, ne slovenskim staršem, uvodoma izražam zaskrbljenost, žalost in ogorčenje nad javnim linčem celotne albanske skupnosti na družbenih omrežjih. Gospoda Reberška, na vas se spet nanašam. Vi res ne morete biti odgovorni za neokusne in nizkotne komentarje javnosti. Ste pa odgovorni za to, da ste svojim nonšalantnim vedenjem dopustili to, da oropajo albansko skupnost dostojanstva. Skupnost, ki si ni zaslužila tega z ničemer. In zato
Na tem mestu pa od vas, gospod Reberšek, zahtevam javno opravičilo v imenu ravnateljice šole, izvajalke in ne nazadnje, prosim, pustite mi do besede do konca, in ne nazadnje cele albanske skupnosti. V skladu z uveljavljeno parlamentarno prakso naj ne bi polemizirali z poslanci. Tako da tle ni bilo najbolj prav, da ste vi se zdaj tako izrazili. Zdaj je minister odšel, kar me na nek način žalosti. Še enkrat bi mu lahko povedal, da je bila kršena zakonodaja, ker on kljub še vedno trdi, da ni. On se pač zgovarja na to, da je pač ni potekal pouk, da je šlo v bistvu za vabilo, ki ni del pouka. Gre pa za javni prostor, ki pouk poteka, in šola je javni kraj, tam seveda pouk poteka, kjer se učenci med drugim učijo tudi slovenskega jezika. Da je bilo to vabilo na roditeljski sestanek poslano samo albanskim staršem. Lejte, danes obstajajo aplikacije na telefonu. Če nekdo ne zna slovenskega jezika, si lahko z nekimi aplikacijami od Google Translate do drugih aplikacij vsebino nekega zapisa prevede. In jaz vem, da je v marsikateri šoli to tako tudi urejeno, a ne? Kot sem pa že prej omenil, ko pa je treba pridobiti socialne transferje, je pa nekdo profesor slovenskega jezika, a ne? Delam tisto, kar je prav v svojem življenju, sem ponosen Slovenc in sem tudi domoljub. In me je taka stvar, kot mnoge številne državljane, iskreno zelo prizadela in ne potrebujem niti ene politične točke. Pozivam vse svoje volivce v okraju, ne me zaradi tega ne volijo. Resno vam pravim, samo zaradi tega problema, da ovržem vse očitke. Delam tisto, kar je prav, in vztrajam, tukaj je Slovenija, tukaj se govori slovenski jezik. In še mnogi tisti, ki so bili povabljeni strani koalicijskih strank, ki so, bom rekel, nasprotovali nami. Celo možnost ste jim dali, da so trije z enega inštituta govorili, meni pa ste recimo skakali v besedo. Ampak ključno je to... Zdaj bom skočila, boš malo počasi končal s tem lajanjem zle, no? Oprosti. Mislim, kdo komu jemlje besedo? Jaz lahko danes govorim, kar želim. Ma ja, mislim, poslušaj malajne, dej no, poslušaj mas, najprej krčiš, da minister je šel, da bi mogel ti. Imamo spoštovano državno sekretarko tukaj, ki ga nadomešča. In kaj sem ti je mala beseda? Opozorila sem te na začetku, še enkrat poudarjam, da si bral, nisem nič živčna, samo mi gre na živce, dejansko mi pa gre na živce njegovo izvajanje. Pa sem, dej no, nehaj no. Dej, prosim vas. Ja, dej no. Ma to njegovo krčanje in to njegovo pljuvanje, ker kaj dela? Govori proti ministru, govori proti... Se ga poslušali, kaj je govoril? Se ga ne poslušate? Ja, ma kaj govorim proti vam? Ja, kdo vi skozi govorite? Kaj govorim proti vam in kaj se vi vsajate pravzaprav, ker govorim z njim? Pa dej nehi, no. Za mene laja. Jaz mislim, da tole ni primerno nobenemu vodenju. No. Ma dej. A dej ste mi kar besedo vzeli, ali kaj? Postopkovno. Ja, koliko sred mojega nastopa boste imeli razprave, bo ona imela postopkovno? Jaz vodim sejo in nadaljuj. Ključno, kar sem želel povedati, je to, da kako boš otroka integriral, če ga ne naučiš slovenskega jezika. Dajte mi to vse brihtne glave povedati. UPI Žalec organizira brezplačne tečaje slovenskega jezika, pa je, da interesa ni. Gospa Vera Haliti, ki je bila zdaj tukaj. Tisto, kar moram prvo narediti, je to, da je moram zelo lepo pohvaliti za njeno znanje slovenskega jezika. Ona je zgled za vse priseljence. Kako se spoštuje državo, ki ti da dom? Zelo lepo je govorila tekoče in slovensko, ne? Ta pohvala predlagatelja, ki je medkulturno mediatorko, ki dela na svojem področju že 20 let, pohvalil za njeno znanje slovenskega jezika, je sramota. Žal enake pohvale predlagatelju jaz ne morem izreči. In prepričevati nas, da niste ksenofobni, samozvani krščanski demokrati, ker to za mene niste, ker bi si predstavljala pod tem nazivom nekaj drugega. Vi ste naredili test vašega terena in vi ste ugotovili, seveda, da je parlamentarni prag ravno na meji, ali ga boste prestopili ali ne, in ste ugotovili, da te vaše radikalne trditve, izjave in razprave podžigajo množice in seveda ste se radikalizirali.
In to, da se neka šola potrudi vzpostaviti stik s starši, jih vključiti v to, da bodo podprli svoje otroke pri izobraževanju, je nekaj, kar je za pohvaliti. Jaz vem, kaj se je po vaših izjavah na tej dotični šoli zgodilo. Otroci, ki so vsak dan skupaj sobivali, ki se med sabo niso razlikovali, so zdaj v sporih. Zaradi vas. Ker se je zgodilo to, da so eno albansko učiteljico z te šole, ki se je že prej marsikdo z njo ukvarjal neupravičeno, ker je zgolj po narodnosti. Albanka, sicer pa Slovenka, govori slovenski jezik in poučuje v slovenščini, zdaj nekateri otroci zmerjajo z besedo na š, ki je ne bom izrekla. To ste povzročili. Sram naj vas bo. Ali pa vas. Jaz pa mislim, da bi moglo biti vas sram, ker ste že od 2014 poslanka, ki je vse čas v vladi, se pravi 11 let vlade. Postopkovno je. Kakšen je postopkovni predlog? Da je prosim, da jo opozorite, tudi oni bi bila lahko spoštljiva do nas. A smo mi radikalizirani, zato ker smo krščanski demokrati? Verjamem, če bo šlo tako naprej, da bomo radikalizirani v prihodnjih 10 letih. Trenutno nismo. In preberite si, kaj piše na strani Evropske komisije, kaj je v bistvu radikalizacija v EU. Preberite si, preden izrečete to težko besedo. A smo radikalci? Tukaj v parlamentu, tako kot vi izvoljeni. Ampak da ste si vi dovolila, 4 vlade ste dala skozi. Dala ste skozi Cerarjevo vlado, dala ste skozi Šarčevo vlado, Janševo, Golobovo. In veste, kaj je od vas ostalo? Samo kako očistiti Celjsko kotlino. Drugega v 10-11 letih od vas nisem slišala. Želel sem se oglasiti, kot sem rekel, po poslanki Jani Sluga. Jani Sluga se vedno v življenju mudi, tudi v drugo stranko. Me že čudi, da ni pri Prebeliču. Zmotil me je to, ko nekdo obrača moje besede in si jih prireja tako, kot to njemu paše. Če jaz nekaj povem, stojim za temi besedami. In ko sem rekel, da je medkulturna mediatorka gospa Vera Haliti, je moja pohvala bila iskrena. Ne mi vi govorite o nekih raziskavah, kajti jaz vam govorim in odgovarjam o dejstvih. Ne? In ko učitelji pošiljajo vabila v tujem jeziku, so to dejstva. Vi pa pravite, da je to primer dobre prakse. Čigavi plačilni listi, katere države ste vi, poslanka Janja Sluga? Ne mi govoriti o procentih, ko menjate stranke, tako kot jaz menjam gate. A je v redu? Naslednja stvar. Prosim, zdaj, ne to osebno, neko osebno obračunavanje, lepo prosim. Janja pa niste opozorili. Ja, ne, nisem jo opozorila, ker lepo prosim, dej. Janja Sluga je tudi govorila o občutkih, kako se ti ljudje počutijo. A občutite, kako se pod vašo vlado počutijo upokojenci, kmetje, poplavljenci, zaposleni? Teh občutkov Janja Sluga očitno ne... Ni to tema te zadeve. Janja je lahko to govorila, jaz si samo odgovarjam. Jaz nisem bila v dvorani, ko je ona govorila in prosim, prenehaj s tem. Vso odgovornost, želim povedati še enkrat, vso odgovornost nosite v vladi Roberta Goloba, Janja Sluga pa vso krivdo prevali name. Zavrnili ste 4-krat vložene romske zakone, glasovali proti otrokom z redkimi boleznami, vso krivdo pa prelaga glede te integracije pa znanja slovenskega jezika name. Ok, skušam razumeti. Če 4-krat zamenjaš vlado, moraš pač krivdo nekam dati. In danes sem pač bil tu. Ja. Vi ste zdaj tako lagal. 80% tega, kar ste zdaj rekli, jaz nisem rekla sploh. In nihče ni tukaj grozil učiteljem. Ves čas rečemo, vedno rečemo, učitelji so največje žrtve vsega tega. Česa? Tega, kar ne naredi vlada, da bi vzpostavila tukaj neke jasne smernice za vse šole enako. Da bi seveda lažje pomagali otrokom. Mi pa te otroke porinemo direktno v razred. Direktno v razred in ta otrok 1 leto ne ve, zakaj se gre. Še enkrat pa poudarjam, da se mi zdi nesprejemljivo to, da otrok rojen v Sloveniji pride v 1. razred in ne zna slovenskega jezika. To pa je en sistemski problem. Točno to, kar se je zgodilo s tem pismom, ki je bil preveden zgolj samo za nekatere starše, ne, individualno, kot je rekla Dimiceva, to je pomanjkanje družbene kulture, ker ne razumejo nekateri, da je pač treba sobivanje nekako tudi graditi. Začetka reči, da sem bil kar presenečen, ko sem tukaj videl
kolegico Terezo Novak, kajti prepričan sem bil, da bo šla danes na trgu Novo mesto in povedala tisto, kar je Julija v oddaji 24 ur zvečer rekla meni: Slovenci se počutijo varni. Ne? Tako da škoda, kolegica, 10 000 ljudi je na trgu, da jim niste šla to povedati. Ker to, kar danes govorite, da ni nobenega problema z integracijo, da smo mi ksenofobni, te besede se vam bodo enkrat, ko bodo z istimi skupinami ali podobnimi skupinami, kot so danes problemi, takrat problemi vrnile kot bumerang. Kot bumerang. Zakaj ne prevajate vabil v nemščino, v angleščino, v norveški jezik? Je zato, ker Nemci, Avstrijci, Švedi, Norvežani ne pridejo na delo v naš socialistični pašaluk, ki sliši na ime pod to vlado Republika Slovenija. Prihaja nekvalificirana delovna sila iz tretjih držav in mi se jim prilagajamo. Če ne znajo slovensko, naj grejo od koder so prišli. Osnove, glejte, edino, kar bi moralo biti, je vsaj B1 znanje slovenščine, da lahko vstopiš v osnovno šolo. Kot Slovenec zahtevati, da se v naši državi ljudje obnašajo po naših pravilih. In gospa za kako medkulturni dialog, ali kaj, se ne vem niti kaj počne, karkoli to že je dobro pokazala, ne? To njeno obnašanje je bil vrhunski prikaz, kako se tujci v naši državi obnašajo. Tamle je nadirala poslanca, ki je tukaj doma, službeno doma, prišla je kot gostja v parlament, če je meni moja strokovna sodelavka prav povedala, se je celo sama povabila, ne, je poslala mail, da bi rada prišla na to sejo in potem tistega, ki v tej hiši domuje, to smo pa poslanke in poslanci, kolega Rebrška napada. In da pride gospa za nek medkulturni dialog, ali kaj se že vem, kjer brezvezno zadevo funkcijo ima, ne, ki verjetno nikomur nič ne koristi, sem in nadira poslanca Rebrška in zahteva njegovo opravičilo. Lejte, to je njihov modus operandi. Žanu Mahniču, ki definitivno je ksenofob, povedala, da tukaj seveda noben danes ni govoril o tem, da o integraciji ni težav. Zato, ker so težave. So težave to, kar ste zdaj demonstriral, pa to, kar je gospod Rebršek delal, seveda so težave, ker se pojavljajo potem v šolah. Zaradi te objave imamo medvrstniško nasilje, ki ga vi glih tako obsojate, pa ga hkrati spodbujate, se greste domoljube, pa hkrati bi naredil vse, da tlele ne bi bilo miru. Medvrstniško nasilje, recimo. V Novi Sloveniji smo predlagali, da bi se to področje uredilo, da bi učenca, ki povzroča neko nasilje v šoli, da bi se ga iz šole začasno izključili, da bi gledal pouk nadaljavo ali pa da bi ga dali v neko socialno inštitucijo, ker bi se pol z njim ukvarjali. Ja, vi ste bili proti. Vi ste vedno proti. Proti otrokom z redkimi boleznimi, proti romski problematiki, vedno ste vse proti. Vedno znate pa lepo govoriti. Vedno znate lepo govoriti. 4. oktobra 2023 ste vaši poslanci Svobode, Levice in pa SD-ja sprejeli sklep, da boste rešili romsko problematiko do konca leta 2023. V 2 letih je niste uspeli, zdaj boste pa mogli, prisiljen. Spremljam, kaj se dogaja zdaj v Novem mestu in podpiram. Bravo, ustrajate treba. Hočemo spremembe, hočemo rešitve. Nismo proti tujcem, smo pa zato, da se tukaj govori slovenski jezik. In to je vse, kar vam želim danes povedati, in da se nikoli več ne ponovi, da gre vabilo ven v tujem jeziku. V katerem koli uradni jezik je slovenski. Samo še to, pripravili smo sklepe. Dajte prav glasovati, da se note pol opravičevali na socialnih omrežjih, da niste vedeli, za kaj se gre. Glasujemo danes o tem, tisto, kar sem prej povedal. Zahtevamo rešitve na področju priseljevanja, integracije, znanja slovenskega jezika. Bom jaz sklepe, ki so jih predlagali v Novi Sloveniji, z veseljem podprl in pa tudi v upanju, da se dejansko uresniči to, kar se predlaga. Zdaj sem gor v klubski sobi gledal nagovor predsednika vlade Roberta Goloba na občinski seji v Novem mestu in lahko rečem, da je bil gospod bleda senca nekoč polnega samega sebe in ja, dejansko gotov je, ne. Tako da, svobodnjaki, če želite politično preživeti, prestopite v druge stranke. Lepo prosim, no, da je Žan. Mislim, kakšna obrazložitev glasuje bila pa to, no. Glasovanje poteka, da je glasovalo 5,
proti 8, ugotavljam, da sklep ni sprejet. Glasujemo o predlogu sklepa številka 2, za je glasovalo 5, proti 8, sklep ni sprejet. Glasujemo o predlogu sklepa številka 3, za je glasovalo 5, proti 8, ugotavljam, da sklep ni sprejet. Zdaj pa glasujemo še o tretjem sklepu, še o predlogu sklepa, ki so ga podali poslanske skupine Svoboda, SD in Levica. Za je glasovalo 9, nihče ni bil proti. S tem zaključujem prvo točko dnevnega reda in tudi 41. nujno sejo odbora za izobraževanje, znanost in mladino.